Ej, folk, danes imam za vas čisto kratek video o aktualnih dogodkih. To nedeljo, 11. julija, sem namreč mislil glasovati na tem referendumu, da nam ne prepovejo vode, ampak to je tudi točno vikend, ko sem mislil iti na dopust, kar je malo problem. Tako da sem že začel raziskovati neka ta predhodna glasovanja in podobno, ampak s tem je ful komplikacija. No, ampak na srečo sem pa na Facebooku videl cel kup ljudi s profilnimi slikami, ki pravijo, da bojo oni šli glasovati na referendum, tako da zgleda meni ne rabi, ker je že njih dovolj. Ej, ne morem opisati, koliko mi je odleglo, ko sem ugotovil, da se meni ne rabi s tem ukvarjati. Res hvala folk s spremenjenimi Facebook profilnimi slikami, vi ste pravi heroji. Tako da, če še kdo mislil glasovati, glejte, ne rabite. Samo hojte pogledati na Facebook, koliko ljudi ima te spremenjene profilne slike, res zmaga je garantirana. Tako da tudi vi lahko to nedeljo mirno ostanete doma in pečete na roštiljo, ker Facebook folk ima to čez. Če pa kdo slučajno vseeno misliti na referendum, samo ne pozabiti, mi smo za pitno vodo. Tako je, za čisto in neoporečno naravo. Za!